Narobe znanja. Tako sodobna znanost kot tehnologija v pomembni meri temeljita na matematiki, na spoznanjih, razvoju in implementaciji različnih matematičnih rešitev, metod, modelov. Brez razvoja v matematiki bi bil današnji svet povsem drugačen. Toda ta povezava se nam pogosto izmakne, kajti z abstraktnim matematičnim jezikom je sicer mogoče opisati izredno kompleksne stvari, ga je pa toliko težje prevesti v običajno človeško govorico. In tako se temu večinoma kar izognemo. A ne danes. Matematiki se bomo v današnjih podobah znanja posvetili v družbi letošnjega Zoisovega nagrajenca za življenjsko delo, profesorja dr. Josa Vukmana z Univerze v Mariboru. Profesor Joso Vukman, lepo pozdravljeni in čestitke za Zoisovo nagrado za življenjsko delo. Lepo pozdrav tudi vam in hvala lepa. Če se za začetek pogovora navežem na gornji uvod, se je o matematiki težko pogovarjati z nami, ne matematiki? Poglejte, odvisno je od področja in od problema. Ne? So pa področja matematike, naprimer teorija števil, kjer se da probleme zelo enostavno razložiti pravzaprav vsakemu človeku. Torej, v teoriji števil so taki problemi, naprimer, bi povedal veliki Fermajev problem iz 16. stoletja, ki ga res lahko razume vsak. Jaz sem to razložil mojemu sinu, ko je bil v osnovni šoli. Ne. In kako ste razložili? To je potrebno samo videti, kaj je to enačba, kaj je to potenca. Povezan je tudi ta problem s Pitagorovim izrekom. Ne. In bi to lahko kar povem. Recimo, naprimer, enačba x kvadrat plus y kvadrat je z na kvadrat. Ima rešitev x je 3, y je 4, z je 5. 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat je 5 na kvadrat. No, in pravzaprav je tih rešitev veliko, te enačbe. Zdaj pa, drugače pa je, če je potenca višja, recimo enačba x na 3 plus y na 3 je z na 3, ne? To je pa francoski matematik Pierre de Fermat, trdil, da ta enačba ni rešljiva, torej da ni nobenega trojice števil x, y, z naravnih števil, ki bi zadoščili te enačbi. On je celo trdil, da za nobeno potenco, tudi če je x 4, 5, za nobena, torej enačba x na n plus y na n je z na n, ima rešitve, ne, samo, torej naravna števila, ne, 3x, y, z, samo v primeru, ko je n 2. In je zapisal na rob svoje knjige, da ima čudovit dokaz za to trditev, vendar je rob knjige premehen, da bi ga lahko zapisal. Ne? Ampak ta problem je ostal rešen, stoletja. Šele leta 1994 ga je rešil angleški matematik Andrew Wiles in je dokazal, da je imel Fermat prav. No, zdaj, da povem še to, da je bil med reševalci tega problema tudi veliki slovenski matematik Josip Plemelj in njemu je uspelo dokazati, da je imel Fermat prav, za primer, ko je N5, torej za ta primer, v splošnem je pa rešen, lahko rečemo, nedavno. No, in takih problemov je pravzaprav v teoriji števil veliko, ki so stari stoletja, nekateri so še iz časov antike in so silno preprosti glede formulacije. Da človek razume ta problem, ne potrebuje pravzaprav skoraj nobenega posebnega matematičnega znanja, so pa tako težki, da jim največji matematiki niso bili kos. Ja, zares zanimivo, ne? Moram pa priznati, da upam, da so poslušalci in poslušalke zdaj uspešno prevajali vaš primer v pisno obliko, saj jaz sem to počela, kajti radijski medij se mi zdi še prav posebej tak, kjer človek niti ne vidi tega zapisanega kot običajno. To je to, ne? Brez table grede je težko, ne? Pa da se mi tu malo prehiter. No, pa, ampak je pa še en problem, ki Golbohova domneva, to je pa tam iz 18. stoletja, ki pa tole, ta domneva, ne, takole se glasi, da je vsako, to je morda lažje, ker je še bolj enostaven problem, da je vsako
parno število, ne, lahko zapišemo v obliki dveh praštevil. Torej, praštevila so taka naravna števila, ne, ki imajo samo dva delitelja, ena in delijo samo z ena in samo seboj. No in tega problema pa doslej še nihče ni rešil, nihče ni dokazal ali pa ovrgu te domneve, ki se imenuje po matematiku Goldbachu. Bi se kar tukaj takoj navezala. Kaj je v takem primeru, ko je torej neka sama formulacija v osnovi zelo preprosta in razvidna, pravzaprav tisto, kar povzroči, da je nek matematičen problem tako zelo težek in za zdaj vsaj še nerešljiv? Ja, zdaj, pri teh problemih s teorijo števil nekako takole se zdi, da je sama formulacija tako skopa, da ne ponuja nobenega namiga, kako bi se ga človek lotil ta problem. To je približno tako, kot tisto veste, ko pravijo, da je vsakem vprašanju že del odgovora. Ne? Tu pa nič se ne da, nobenega namiga ne ponuja. In to je zanimivo. Ne? Zdaj, glede tega se mi zdi, da je te probleme, te teorije števil, nekatere, ne seveda, ki sem zdaj povedal, je pravzaprav lažje razložiti nam matematikom, ne? Bi rekel sleherniku, ne? Kot pa, recimo, če je fizik, pa more razlagati o velikem poku ali pa, ne vem, o čem, o kvantni fiziki pa to naprej, ne? Ker tudi fizika sodobna je, pravzaprav ni lahko razumeti, ne, takole. Drži pa, vendarle bi rekla, da se o kvantni fiziki in začetkih vesolja pogovarjamo pogosteje kot o matematiki. To je res. V kakšnih okoliščinah pa se vam dejansko zgodi, da vas ljudje kaj povprašajo o matematiki? Ja, jaz sem, koliko bilo, 40 let, ja, 40 let dela na univerzi v Mariboru, sem predaval najprej na ekonomsko-poslovni fakulteti, do 90. leta, potem sem predaval na takratni veliki pedagoški fakulteti in na koncu na fakulteti za naravoslovje in matematiko, se pravi, na različnih študijskih programih. Ne. Torej, nisem predaval samo študentom matematike, ampak študentom ekonomije, potem fizikom, kemikom, biologom, tehnikom. Ne, in moram reči, da sem zelo rad predaval tudi študentom, ki niso študirali matematiko. Ne? In ker tu je bilo, recimo, tudi poseben izziv motivirati študente. Ne? Ker študent, ki se odloči v študiju matematike, zdaj njega ni treba posebej motivirati. Ne? Oziroma, tam se treba posebej potruditi. Ne? In torej, jaz sem vedno rad povedal študentom tudi kaj iz zgodovine matematike. Ne? Ker pristop, ki sem ga imel, je bil tak, da je dobro, če študentu predstavljamo matematiko pri predavanjih, pri uročenju matematike, matematiko v nastajanju. In to se da, ne, sam terja od predavatelja, od profesora, ne, več priprave, torej ta pristop je zahtevnejši, ne. Katere zgodbe, katera področja iz zgodovine matematike pa so morda doživela najbolj topel sprejem med študenti? Kaj jih je najbolj pritegnilo, kakšna zgodba? Sem vesel tega vprašanja. Recimo, zgodba o velikem francoskem matematiku Galoaju. To je bil eden največjih matematikov vseh časov. Pravzaprav, nažalost, ni imel dovolj časa, da bi to dokazal, ker je umrl star 21 let. In do svojega 21. leta mu je uspelo pustiti globoko sled v matematiki. Ne? Padel je pa v dvoboju in to sem potem, ko sem to študentom prepovedoval, sem mi povedal, da me to spominja tudi na Puškina, ne, ki je tudi padel v dvoboju in oba zaradi, kako bi rekel, no, zaradi nežnega spola. Ne. Takratnih pogledov na časti. Ne samo to, ne, ampak Puškin je, torej v obih primerih je domneva, ne, da je šlo za politično motiviran, ne, uboj. Ne. Torej, Puškin je se zameril oblastem, ne, in potem
so se dvojeval zaradi svoje žene z enim postorovcem in je bil ranjen in je umrl. Posledice mi rane, podobno tudi Galoa. No in zdaj še to nekako, to se mi zdi, da se je prijelo študente, pa to taka zgodba, kot nekako uvod v predavanje. Pa to, ne. In opozorilo. Če se malo skonkretizirava na konkretno vaše področje. Ja. Zdaj, v utemeljitvi Zoisove nagrade za življenjsko delo je najprej izpostavljen vaš dosežek iz leta 1983, ko ste dokazali karakterizacijo Hilbertovega prostora med vsemi normiranimi prostori. Zdaj, David Hilbert je še eno zelo znano ime v zgodovini matematike. Kaj pa so pravzaprav Hilbertovi prostori? Ja. No, če najprej povem o Davidu Hilbertu. Res je, David Hilbert sodi med največje matematike druge polovice 19. in prve polovice 20. stoletja. Je pa David Hilbert povezan tudi z zgodovino slovenske matematike. Leta 1900 je na matematičnem kongresu predstavil 23 problemov nerešenih, ki jih 19. stoletje zapušča 20. In med temi problemi je bil tudi 21. Hilbertov problem, ki mu rečejo tudi Riemannov problem. In prvi reševalec tega problema je bil slovenski matematik Josip Plemelj, ki tudi sodi med velike matematike tistega časa. To je nekako povezava. Je pa torej prostor, to strukturo matematično so poimenovali njemu v čast, ne? Davidu Hilbertu po njem, ne? Upeljuje pa to strukturo tako, kot jo dan danes poznamo, John von Neumann. John von Neumann je tudi, to je eden največjih matematikov tudi 20. stoletja, zane tudi potem, da je med drugo svetovno vojno sodeloval pri projektu Manhattan, tam v Los Alamosu, torej atomska bomba. No in zdaj to pa je stvar, ki jo je težje razložiti zlasti, ne, brez table in krede, ne. Ampak takole, dvodimenzionalen prostor, no, bom začel tako, enodimenzionalen prostor je premica. Dvodimenzionalen prostor je ravnina, trodimenzionalen prostor je ta prostor, v katerem živimo. Zdaj, štiridimenzionalnega prostora si ne znam predstavljati, pa tudi moram reči, da nisem nikdar srečal nikogar, ki bi me prepričal, da se ga pa on zna predstavljati, ne. No, v fiziki je četrta dimenzija čas. No in zdaj, se pravi, Hilbertov prostor je dvodimenzionalen, v dve dimenzijah, ne, ravnina, v tri dimenzijah je ta naš prostor, je pa potem lahko poljubno število dimenzij, lahko je celo neskončno dimenzionalen, ne, prostor. In to strukturo poznajo tudi fiziki in je pomembna tudi v kvantni fiziki. Zdaj, o tem, te karakterizaciji Hilbertovega prostora, ki ste jo omenili, torej, idejo sem dobil, ko sem študiral Vidal Palmerov izrek. To je globok rezultat z daljnosežnimi posledicami. To je članek, je najprej napisal moj mentor, utemeljitelj sodobne slovenske matematike, akademik Ivan Vidal. No in ta članek, zelo kratek na nekaj stranih, ima daljnosežne posledice in je temelj različnim teorijam znotraj funkcionalne analize. In ko sem študiral ta članek, potem se mi utrnila ideja in ta rezultat, takrat, ko sem to objavil, se mi pravzaprav ni zdelo, da je dosti drugačen, dosti boljši ali bolj zanimiv od ostalih rezultatov, ki sem jih pred tem objavil. Ampak potem, ko sem pa predstavljal ta rezultat na konferencah, sem bil pa pozoren na to, da je zbudil precejšnjo pozornost in da so nekako ga ocenovali, da je presenetljiv. Aha, in kaj je bil ta zdaj, X-faktor? Presenetljiv zato, ker je cimo so karakterizacije Hilbertovega prostora, prej so bile karakterizacije Hilbertovih prostorov med Banohovimi prostori. Normiran prostor je pa takole, zdaj nekako vsak
Banahov prostor je normiran prostor, vsak normiran prostor pa ni Banahov. Uh-huh. In zdaj vsak hribetov prostor je Banahov prostor, vsak Banahov prostor pa ni hribetov, tako nekako gre to. Ne? To se pravi, da sem nekako pri tej karakterizaciji preskočil tisto, kar je bilo običajno, preskočil sem Banahov prostor. Ne? No in tega rezultata sem bil takrat vesel, pa sem ga tudi danes. Ne? No, zdaj rezultati iz tega mojega, nekateri rezultati iz tega mojega zgodnega obdobja so bili vključeni v dve znanstveni monografiji. Zdaj, Hilbertov prostor je pomemben tudi zato, ker je nekako osnova za nadaljne matematične strukture. Recimo leta 1943. leta sta sovjetska matematika Izrael Mojsijevič Gilfand in Mark Aronovič Najmark, torej zanimivo to, da je bilo to leta 43. med vojno, objavila članek, v katerem sta upeljala pojem C zvezdica algebre. In to je temelji na strukturi Hilbertovega prostora. Zelo pomembna struktura tudi v funkcionalni analizi. No in tudi s C zvezdica algebrami sem se ukvarjal nekaj časa, raziskovalno. Potem so me pa raziskave v funkcionalni analizi pripeljali v algebro. No, zdaj ta beseda je pa, tako bi rekel, bolj znana. Ne? In sicer bolj natančno v teorijo kolobarjev, pa mislim, da tudi pojem kolobarja je dosti bolj, precej znan med ljudmi. Ne? No in potem tretje področje mojega razgovanega dela so pa funkcijske enačbe. To je pa torej lažje razložiti, ker recimo, kaj je to linearna enačba, to vemo vsi. Ne? Kaj je kvadratna enačba tudi? Ne? Recimo, če vzamem enačbo 2x plus 3 je 5, potem x je neznanka in brez težav rešimo to enačbo linearno. Ne? Zdaj, pri funkcijskih enačbah je pa ta razlika, da so to enačbe, kjer neznanka, ki jo iščemo, ni število, ampak funkcija. Torej, bolj abstraktno je. Ne? Ja. No in zlasti v zadnjih letih sem se predvsem intenzivno skupaj s nekaterimi mlajšimi sodelavci ukvarjal z reševanjem funkcijskih enačb na kolobarjih in na operatorskih algebrah. To nekako na kratko začne. Zdaj ta področja vašega delovanja, profesor dr. Joso Vukman, torej funkcionalna analiza, teorija kolobarjev, funkcionalne enačbe. To vaše delovanje je vse znotraj teoretične matematike. Ja. Ne? Zdaj zelo nazorno ste pokazali nekaj primerov, ampak ponavadi si ljudje lažje predstavljamo, če vemo, kje se to nas v življenjih morda dotika. Ne? Uvodoma sem veliko povedala o tem, koliko matematike je v zadju razno raznih sodobnih tehnologij, pa bi me tu zdaj zanimalo, na kakšen način se pravzaprav spoznanja teoretične matematike, vaša spoznanja, potem pravzaprav prelivajo v druge veje, kje se pravzaprav torej te metode funkcionalne analize, teorijo kolobarjev potem čuti nekje na koncu te poti tudi v naših življenjih. Ja, zdaj, če povem takole malo, poglejte, zaradi mojih razgav kruh zagotovo ne bo cenejši, če tako povem. Ne? Ne? Zdaj, odvisno tega, kako razumemo uporabo, ne, besedo uporaba. Ne? Zdaj, jaz recimo iz lasti izkušen vem to, kako mi je uspelo nekatere ideje in nekatere izreke, ki so bili dokazani, nekako prenesti na področje algebre in tam formulirati nove probleme in potem reševati. Ne? Torej, z enega področja na drugo. Zdaj, ko smo že pri uporabi, bi še tole povedal, ne? Tam na začetku 90-ih let, pa še konec 80-ih let, je serija člankov, ki sem jih objavil sam v sodelovanju z mojim takratnim doktorantom Matejem Brešerjem in ki jih je tudi on potem samostojno objavil, pripeljali do študija, do začetka razvoja teorije funkcijskih identitet. No, in ta teorija funkcijskih identitet, sodi med najpomembnejše teorije, ki so bile razvite
na področju teorije kolobarjev zadnjih 30 let. Pri tej teoriji pa to še zanimivo, da ni samo teorija, ampak je tudi močna metoda, močno sredstvo za uspešno reševanje številnih problemov na področju teorije kolobarjev. Ne? To gre uporaba te teorije, ampak to je zdaj uporaba znotraj matematike. Ne? Zdaj bi pa še to rekel, ne, da meja med teoretično matematiko in uporabno matematiko ni ostra. In torej vsaka metoda, ki je na področju uporabne matematike, je bila nekoč teorija. Torej, jaz si mislim tako, ne, da mora biti misel pred prakso. Tako nekako gledam na to. Ne. Domnevam pa, da prav ti potencialni preskoki premestitve, torej problema iz nekega njemu domačega okolja, kot ste prej omenjali, profesor Vukman, v nek malo drugačen kontekst, potem lahko spodbudi zares plodne nove možnosti uporabe reševanja problema, gledanja na sam ta problem, verjetno ja. Tudi nove možnosti potem nadaljnjih ja. Izpeljev. No, zdaj, poglejte, zdaj, če se še tule povem, zdaj na Univerzi v Mariboru ne, imamo različne skupine raziskovalcev, različnih področji, pa bi jih naštel, torej poleg funkcionalne analize algebra, topologija, teorija grafov, diferencialne enačbe. In zdaj, za diferencialne enačbe to poznajo inženirji, fiziki, ne? Teorijo grafov je pa tudi bliže aplikacije, ne? Kot pa recimo funkcionalna analiza ali pa algebra, pa topologija, ne? No in se, torej, tisto, česar sem vesel, je to, da je matematika, slovenska matematika, pravzaprav morda celo bolje, če bi uporabili izraz na slovenskih tleh, ne, je na svetovnem nivoju, ne, in podobno kot naši športniki, ne, ne. No in če pogledam še na Ljubljansko univerzo, tam je tudi močna kompleksna analiza, pa teorija operatorjev, pa najbrž se še kaj spustil. Ne. Zdaj, od teh področji ne bi nobenega posebej izpostavil, ker ne bi bilo korektno do drugih potem kolegov. Ne. Tako da, to je to. Skratka, medtem, ko torej, širša javnost ni pozorna na delo slovenskih matematikov, se torej pri vas veliko dogaja. Ja, sej, no in jaz sem vesel, da vesel sem uspeha, to sem že pred kratkim tudi govoril o tem, mojih matematičnih potomcev, ne, mojih doktorandov in njihovih doktorandov, mislim, da jih je zdaj 16, ki predavajo in raziskujejo na vseh treh slovenskih univerzah. Torej, eden od mojih sodelavcev je pred nekaj leti to šel štet in je naštel, ne, da imajo moji matematični potomci okrog 600 člankov skupaj, ne, z nekaj od 5 do 6 tisoč, sem pozabil, tudi se razpomnil točno citatov in ti dve štiri se večata. Ne. Tega sem zelo vesel, ne. Sem ponosen na to. Ja, odlično, čestitke. Če se morda ob koncu dotakneva še enkrat malo širšega konteksta, v katerem deluje znanost. Omenili ste, profesor dr. Joso Vukman, da je slovenska matematika na svetovnem nivoju, v svetovnem vrhu. Ampak denimo čisto konkretno pred dobrim desetletjem so takdani varčevalni ukrepi države močno zarezali v sredstva namenjena znanosti in med drugim tudi vas osebno prisilili v upokojitev. Koliko se pač takšna finančna zareza, ki je bila takrat res velika, pozna danes v znanosti oziroma konkretno v matematiki? Ja, bolite zdaj, to takrat, ja, to je bila nepričakovana, nenadna upokojitev. Ne? In od leta 2012 ne, pa do današnjih dni sem v sodelovanju z mlajšimi sodelavci objavil 99 člankov v mednarodnih matematičnih revijah. To se pravi, da so me upokojili de jure, ne pa tudi de facto v celoti. Ne? Ne? Zdaj, tisto, kar je bilo, kar se je meni zdelo pravzaprav še huje od tega, da so ljudje morali torej, na področju zdravstva, znanosti, visoka šolstva, upokoj, čeprav so bili pripravljeni in sposobni še naprej
delati in prispevati, je to, da ni bilo novih nastavitev. Naprimer, povem v mojem primeru. Jaz sem imel, takrat sem bil mentor mlademu raziskovalcu, ki in sem takole nekako računal, da ko on doktorira, bi pa morda res jaz recimo se delno upokojil, potem pa si iz tega denarja, ki bi ostal, bi pa se omogočil, da on dobi zaposlitev na univerzi. Ne? Ampak tu je bilo to zelo neizprostno. Torej, po doktoratu ne, je enostavno moral iz univerze. Ne? In to se je dogajalo, jaz mislim, kar torej, splošno. Ne? Zdaj, kakšne posledice ima to? Zagotovo ne pozitivne. Ampak tisto, kar je mene presenečilo, je to, da nihče do zdaj se še tega ni lotil, da bi ocenil posledice tega. Ne? Torej, ugotavlja se, da nimamo dovolj zdravnikov, ne? Da nimamo tudi dovolj profesorjev na naših šolah. Ne? In zdaj, najbrž ne bilo slabo to narediti na analizo, zato da se izognemo bodoče podobnim drastičnim ukrepom. Drži, vsekakor bi bilo koristno, ne, konec koncev, če poslušamo večinoma o uspehih slovenske znanosti in številni so res impresivni, bi verjetno kdo, ki razdeljuje denar, pomislil, da no, vsej gre tudi z manjšimi zneski. Ja, sej. No, ampak poletje, jaz sem imel tu vendar srečo. Ne, zakaj? Torej, jaz sem lahko naprej se ukvarjal z razkovanim delom, ker sem teoretik in ne potrebujem laboratorijev. Ne. Uh-huh. Vem pa za primere nekaterih kolegov z univerze, ne, ki pa so bili avtomatično tudi odrezani od laboratorijev in potem ne more naprej raziskovati. Ne. To se mi zdi pa še dosti huje. Ne. Ja, in nikoli ne bomo vedeli, katero znanje ni nastalo, katero spoznanja smo spustili. To je res. Ja. Ampak to pač tako je. Ne. Ja, zdaj, jaz bi tako rekel, ne, da mogoče, ne, da človek obrača, politika obrne. Ne. Ja, no, upam, da bo v nadaljnih letih vsekakor obračala to poglavje zgodbe v pravo smer, ne glede na potencialne gospodarske zaostritve, kajti upam, da smo se naučili tega, da pač vendarle je znanost čvrst temelj bodočega znanja in razvoja. Ne? Še enkrat čestitke za Zoisovo nagrado za življenjsko delo, profesor dr. Joso Vukman, in najlepša hvala za tale pogovor. Hvala tudi vam, ja. Lep pozdrav. Ja. Podobe znanja. Z letošnjim Zoisovim nagrajencem za življenjsko delo, matematikom profesorjem Josom Vukmanom, sem se pogovarjala Nina Slaček, zato nje skrbel Janez Ahlin. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti.